Radijski roman. Dober večer. Na sporedu je 18. del radijskega romana. Iz knjige Dragulu Pesku, Tese Afšar, knjiga je šla pri založbi Družina. Roman prebiram Jože Bartol. Deveto poglavje. Rahaba je Salmona skrivoma proučevala. Okorno je stal pred njo s pestmi, stisnjenimi ob telesu, stisnjenimi zobmi in ocenjeval njo in njeno družino, kot bi pastir ocenjeval trop volkov polnih bolh. Ni se trudil skriti dejstva, da mu niso pri srcu. Le njegove besede so bile še bolj hladne kot njegovo obnašanje. V eni sapi jim je sporočil najboljšo novico, ki jo je izvedela v svojem življenju, v drugi pa jo je pograjal, kot bi bil za njegove čute že pogled na njo žalitev. Ko jim je Salmon povedal, da bo njihov poglavar, je bila zelo potrta. V njem je bila nekakšna moč, ki jo je plašila. Zaradi dolgih let potovanja po puščavi je bila njegova postava vitka in mišičasta in zaradi nedavnih bitk je bil videti oster. A tako mogočen se ji ni zdel zaradi telesne moči ali hladne lepote. Človeka je znal prebadati s pogledom. Zdelo se je, kot bi svojim bodalom brez usmiljanja ril po njenem najglobjem bistvu. Po tesno stisnjenih ustnicah sodeč mu ni ugajalo, kar je spoznal o njej. Čeprav se je skušala skriti v svojih povsem novih, dostojnih oblačilih, se je ob Salmonu počutila kot poreden otrok. Potem, ko jo je tako ostro pokaral, je tesno zaprla usta in spregovorila le, če je bilo nujno potrebno, dokler ni kot strela z jasnega, povsem ravnodušno izrekel zadnjih besed, da bi njena brata morala skupaj z drugimi Izraelci v boj. O tej možnosti je razmišljala v dolgih urah čakanja. Kaj drugega bi lahko Izraelci pričakovali od njih? Kako bi lahko drugače potrdili svoje dobre namene in zvestobo? Domačim ni povedala za svoje strahove, raje se usmerila v iskanje rešitve. Ko je torej vsem drugim zaprlo sapo ob Salmonovi izjavi, je stopila naprej, da bi povedala svoje. Zato, da je lahko spregovorila pred njim, je morala zbrati skupaj zadnjo trohico poguma. V resnici je bilo slabo od strahu. Če življenje njenih bratov ne bi bilo v nevarnosti, pred tem človekom nikoli ne bi odprla ust. Nisem upala pogledati v oči, a ni se mogla upreti temu, da kdaj pa kdaj ne bi pokukala proti njemu izpod čela in skušala oceniti njegov odziv. Njegov obraz je bil nejasen kot obraz sfinge. Njegove oči so žgoče vrtale vanjo, ko je končala in na licih je začutila rdečico. Ugriznila se ustnico in kar brcnila bi se, ker se ji je zdelo povsem nesmiselno, da se je spet počutila kot sramežljiva deklica. Salmon je prekrižal roke in stopil korak naprej. Tega si se domislila v tem trenutku, predpostavljam. Rahaba si je zabičala, da bo novo življenje med temi ljudmi, če jo bodo sprejeli, začela tako, kot je prav. Videla je, da bi gospod želel od nje resnico, a če bi zdaj povedala resnico, bi bilo, kot bi si odsekala jezik in mu ga podala v znamenje naklonjenosti. Bala se je, da bi jo ta vzvišeni hebrejski plemič imel za spletkarko, ker je pripravila tako pameten govor. Prepričana je bila, da bi si mislil najslabše o njej, če bi mu povedala za svoje predvidevanja in načrte.
pa tako obupno si je želela narediti dober vtis, da bi privolil in jih lepo sprejel medse. O Gospod, pomagaj mi, da ti izkažem čast. Rahaba je globoko zajela zrak. Ne, o tem sem razmišljala po noči. Opazila je, da mu je vzelo sapo. Začudeno jo je pogledal. Kdo ti je povedal, da bi vaši možje morali v boj? Nihče mi ni povedal. Domnevala sem. Od nas ne bi mogli pričakovati nič manj kot od lastnega ljudstva. Raje več. Novinci morajo dokazati svojo zvestobo. Razprl je prekrižane roke. Tvoj predlog ima pozitivne strani. Zdelo se je, da je obžaloval svoje priznanje. Razmislil bom o tem, je dejal trenutek pozneje. Medtem pa nihče ne more v naš tabor brez osnovnega poznavanja naših zakonov. Ezra, ker si že tukaj, bi lahko kar začel z glavnimi zakoni. Mirjam, potem ko bo Ezra končal z 10 zapovedmi, bi ti lahko poučevala ženske. Ezra pa bo poučeval moške o nekaterih podrobnejših Gospodovih predpisih. Zvečer pa se lahko skupaj vrneta v tabor. Rad bi, da z njimi govorita v našem narečju. Čeprav imata naša jezika enake korenine, bi razlike v narečjih oteževale komunikacijo, ko bodo prišli v naš tabor. Ne moremo še naprej govoriti z njimi v njihovem narečju, kajti malo jih bo to pripravljeno početi, ko se nam bodo pridružili. Za trenutek se je obrnil k Rahabi, zato je mislila, da bo še kaj povedal. Premislil si je in se obrnil k njenemu starejšemu bratu, Karemu. Za koliko dni zalog imate? Hrane imamo za teden dni. Za več, če bomo pazili. Vode pa nam manjka. Vsak dan boste dobili vodo in hrano, ko jo boste potrebovali. Vidim, da še nimate šotora. Med begom nismo mogli nesti ničesar težkega. Sicer smo pa v redu, večeri so mili in imamo odeje. Zdaj so že mili, po zimi pa boste potrebovali pravo zavetje. Imate dovolj zlata ali srebra, da bi si kupili šotor ali dva? Ko se boste preselili v naš tabor, boste spoznali, da ga potrebujete. Karem se med razmišljanjem namrščil. Bom videl, koliko imamo, ko bomo naša sredstva dali na kup. Salmon je pokimal. Obrnil se je, da bi odšel, nekoliko okleval, nato pa se spet obrnil k njim. Razumite, prosim, korak, ki ga boste naredili, je meja med življenjem in smrtjo. Odločili ste se, da boste povsem spremenili svoj način življenja. Popolnoma. Premislite, kakšno ceno boste plačali, preden se zavežete k temu. In potem je odšel, ne da bi jim dal priložnost, da bi se mu spoštljivo priklonili. Rahaba je trdo sedla na pesek, ker je šele zdaj spoznala, da se ji noge tresejo. Glavo je položila na kolena in zadrževala jok. Zakaj si je tako zelo želela postati del Izraela? Zakaj je gojila tako silno željo, ki jo je z neznano močjo razjedala? Njeni še vedno hrepenijo po Jerihi, še vedno žalujejo za življenjem, ki so ga izgubili. Zanjo je drugače. Razen trenutkov, ko je v solzah objokovala Debirja, ni mislila na izgubljeni dom. Njene misli je do konca in naprej obsedel Izrael. Pa vendar je bilo Salmonovo opozorilo upravičeno. Kaj je vedela o življenju v Izraelu? Ob vseh strašnih posledicah, ki so jim grozile, je vseeno spoznala, da je zdaj še bolj odločena, da postane zvesta častivka Gospoda Boga. Poskočila je, ko je na rami začutila rahel dotik. Oprosti, je dejala Mirjam z nasmeškom. Nisem te želela prestrašiti. Moje misli so bile mučne. Vesela sem, da si jih prekinila. Ne skrbi zaradi Salmona. Moj brat včasih ne ve za svoje pozitivne lastnosti. Dobrega srca je. Naredil bo, kar je zate prav in za tvojo družino.
sicer pa je Jozue odredil, da se nam lahko pridružite. Misliš, da se res lahko naučim živeti kot ena izmed vas? Jo je vprašala Rahaba in ni mogla prikriti tresočega se glasu. Ni povedala vsega, kar je mislila, ni rekla vlačuga kot sem jaz, a težko bi bilo spregledati pomen njenih besed. Seveda lahko, vsakdo lahko vidi, da že ljubiš Gospoda. Pogumna si in držiš besedo, skrbiš za družino. Te lastnosti moje ljudstvo zelo ceni. Sprva morda ne bo lahko, ker niso vsi prijazni do tujcev. Najhujše pa bo sčasoma minilo, če boste vztrajali. Rahaba je v želji, da bi objela Mirjam zaradi njene prijaznosti, skoraj pozabila na zadržanost, a ker jo je v zadnjem trenutku zaskrbelo, da je v Izraelu morda takšno obnašanje nesprejemljivo, je svoj vzgib zatrla. Namesto tega se je le nesproščeno nasmehnila. Tistega dne sta jih Ezra in Mirjam učila o Gospodu in zakonih, ki so veljali v Izraelu. Rahaba je napeto poslušala in prav vsako novo spoznanje pospravila v svoj spomin, da bi o njem razmislila pozneje. Kdo je torej vaš kralj? Je Jona vprašal sredi pogovora o voditeljih. Gospod je naš kralj, je odvrnil Ezra. Ja, ja, a kdo je vaš zemeljski kralj? Nimamo zemeljskega kralja. Kdo pa je potem vaš princ? Je Jozue princ? Ali pa Salmon? Ezra je odkimaval. Nimamo kraljev ali princev. Gospod je mazilil Jozueta za voditelja Izraela. Imamo 12 rodov in vsak rod ima svojega poglavarja. Poglavar Judovega rodu je Kaleb, človek junaškega srca, ki je Jozuetove starosti. Pod poglavari rodov so še drugi poglavari in poveljniki, ki poveljujejo tisočem vojakov. Takšen je Salmon. Pod njimi pa so poveljniki, ki poveljujejo 100 vojakom. Potem pa imamo še glave družin. Spore gladimo pred sodniki. Ne potrebujemo kraljev, ki bi se lahko spremenili v tirane, in princev, ki bi lahko postali nečimrni in kruti. Imri je zmajal z glavo. Česa takega še nisem slišal. To zelo dobro deluje. Naše spoštovanje do drugih izvira iz našega zaupanja v Gospoda. Jozue je že mnogokrat dokazal, da je zelo mogočen mož. A pravi razlog, zaradi katerega mu zaupamo in sledimo v najhujše nevarnosti, je dejstvo, da ga je Gospod izbral in pooblastil. Iza se je nemirno prestavila nekoliko bliže. Če ste torej po puščavi potovali skoraj 40 let, nimate hiš, trgovin, templjev, cest in obzidij, kako lahko živite? Mirjam je sicer zatrla nasmešek, a Rahaba je opazila, da se ji je ob ustnicah pojavila jamica v licu. Imamo svetišče za Gospoda, sveti šotor. Čeprav to res ni tempelj, kakršnega ste vajeni, je pa veliko imenitnejši, kot se sliši. V njem so zavese izsukane tančice v modri, vijolični in škrlatni barvi, v katere so utkani kerubini in veliko sijajno izvezenih zlatih in srebrnih predmetov. Vendar je prav zaradi Gospoda pogled na sveti šotor veličasten. Kajti ko se prikaže, je to za nas večji čudež in je kot najveličastnejši tempelj, ki bi ga izklesala človeška roka. Ob teh besedah je Rahabi vstrepetalo srce. Ob misli na to, da bi nekega dne vstopila v Gospodov sveti šotor in izkusila njegovo slavo in bi se je dotaknila njegova navzočnost, jo je postalo strah, obenem pa jo je prevzelo veselje. Namesto v hišah živimo v šotorih, je nadaljevala Mirjam. Nekateri so zelo veliki in udobni. Vse mora biti prenosno, zato imamo malo težkih kosov pohištva, poleg tistih, ki so bili posvečeni za Gospoda. Trgovin nimamo, trgujemo kar med seboj. Izi so se zasvetile oči. Ja znam zelo dobro tkati,
Mirjam se je nagnila k Izi in se dotaknila njene obleke. To je zelo lepo, si to sama stkala? Pokimala je. Vzelo mi je pol leta. Ti vzorci, ki jih vidiš na robu, so tkani v blago, niso narisani. Kako fino in mehko tkano blago, iz česa je narejeno. Rahaba je opazila, da so se sestrina lica zadovoljno obarvala. Skupaj s tkem volno in lan. Radijski roman. To je bil 18. del radijskega romana Dragul v pesku, Tese Afšar. Knjiga je izšla pri založbi Družina. Če ste katerega izmed delov zamudili, ga najdete v našem audio arhivu ali med podcasti. Sicer pa vabljeni k poslušanju tudi prihodni četrtek. Sledili bomo Rahabi in njeni družini, ki se pripravlja na to, da bodo lahko zaživeli skupaj s Hebrejci. Za nocoj pa lahko noč, z vami sem bil Jože Bartol.